atletskem svetu primit. Ali? Robijo svetu aktivacije. Primit se reče. Primit, ja, ker je jutri pač meeting. A ja. Tekme so meetingi, pol je primit. Za moje punce ponavadi 2x200, kar je 2x pol minute. Za naju nekaj podobnega. Se mi dva greva bolj na polno. Po aktivaciji pa priprava kolesa na jutrišnjo dirko. In ena zanimivost. Diske lahko zmeri očistite z izopropilnim alkoholom in mikrofiber krpo, enostavno in hitro. Polnjenje glikogenskih zalog in zelo pomembna hidracija, saj smo v mesecih, ko vročina zelo pritiska. Vmes sem se tudi odpravil po štartno številko, da sem prihranil malo stresa na dan dirke. Po večerji pa sem namazal verigo in namestil številko na kolo ter dres. Tokrat sem za energijo pripravil 5 gelov Endurance v 2 flaški, torej skupno 225 gramov hidratov. Po zajtrku tokrat tudi protokol s sodo in sicer 7 gramov 2 uri pred dirko, 7 gramov 90 minut prej ter 7 gramov 1 uro pred dirko. Ob prihodu na prizorišče klasične priprave, ki jih zdaj že vsi poznate. Preverjanje tlaka, kamera, aktivacijske vaje z elastiko ter vmes nekaj pogovorov. Sledilo je kratko ogrevanje, da se noge zbudijo. Postajalo je vedno bolj vroče, zato sem z bidoni počakal do zadnjega trenutka ter še ledene vzel iz hladilne torbe pred štartom. Po prihodu na štart smo počakali, da so nas poimensko poklicali v štartni boks. Zaradi državnega prvenstva smo šli naprej tisti, ki imamo licence kolesarske zveze. Napetost se je stopnjevala, vedno več nas je bilo v boksu. Sodnik je podal še par navodil, par napotkov, da bo vse potekalo kot mora. Še zadnji pozdrav za srečo in potem še posebnost, ki se zgodi pred dirkami, ki štejejo za državni naslov. Himna Republike Slovenije. Očitno smo kolesarji dobro podočeni, saj nihče ni ploskal. Za himno se pač ne ploska. No, zdaj pa je res bilo vse pripravljeno za štart Argonautskega maratona. 10 sekund do starta. Srečno, 5, Ajde, ljubavi! 3, 2, 1, Ajde, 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 ajde! Čakalo nas je najprej približno 10 km zaprte vožnje do Borovnice. Nato se dirka odpre in po začetnem bolj ravninskem delu se trasa usmeri proti Pohograjskim Dolomitom, kjer se ponovi več krajših klancev z najvišjo točko na planini nad Horjulom in nato daljši spust skozi Podlipo nazaj proti Vrhniki in ravninskim zaključkom. Tukaj je zaprta vožnja po moje ena najdaljših na dirkah in pelje tudi po zanimivih cestah mimo Tehniškega muzeja v Bistriji, kjer se peljemo tudi čez kocke. A ja, verjetno ste zdaj že opazili, da nimam števca na nosilcu. To pa zato, ker sva se s trenerjem Simonom odločila, da poskusimo brez številk in samo po občutku odpeljati to dirko. Zadnje čase sem se precej obremenjeval številkami, kar je omejevalo performance, zato sva poskusila s to potezo. Če je na začetku še relativno sproščena vožnja, se tik pred zavojem, ki usmeri cesto proti Podpeči, začne stopnjevanje, saj se bo dirka pravkar odprla. Takoj, ko je sodnik označil štart dirke, pa se je začelo. Precej skokov in poskusov bega že v začetnih minutah, zato je bilo kar stresno. Situacija se vmes malce umiri, potem pa spet znova poskusi. Prišli smo skozi ta del brez nekih večjih težav in kasneje se je, ko trasa zavije proti Dobrovi ter se obrne proti Horjulu in Zaklancu, stanje zelo umirilo.
nobenih skokov več, saj so vsi čakali na prvi vzpon dneva za klanec. In kako se je štartalo v ta kratek klanec? Do konca, full gas, bi lahko rekli. Moč je šla v višave, še dobro, da nisem imel števca. Vmes je Anže šel po vodo in naredil luknjo in sem ga kar porinil naprej, da sva čim prej tole zaprla. Na srečo se tam že precej poravna in ni bilo problem. Segment smo odpeljali tako hiter, da je padel kom, se pravi rekord. Kar se mene tiče, 3 minute 14 in približno 460 vatov povprečne moči. In ni prišlo do večje selekcije, čez je peljalo ogromno kolesarjev. Zdaj je bil na vrsti spust, malo vdiha, tekočine, gelov ter priprava na nov del. Ključni del argonautskega maratona. Takoj po prihodu v Polhograde se je navilo čez krajši hupser tik pred graščino in novimi kockami. Nič posebnega in ritem se je umiril za naslednjih nekaj kilometrov. Vsi smo čakali, da pridemo do vzpona na planino nad Horjulom, ki bo prvi odločilen moment. Ni bilo potrebno čakati dolgo. Takoj, ko se je cesta postavila po konci, se je začela akcija. Sam sem začel dobro in prvo strmino preživel na 9. poziciji. Potem pa je pred novo strmino prišel po moje ključen moment. Jernej, ki je bil pred mano, ni uspel držati skupine in naredil luknjo. Sam sem to pokril. In ko sem priključil k Mateju, je v istem trenutku naredil luknjo tudi on, zato sem še enkrat pospeševal. Ta dva pospeška sred klanca pa sta počasi terjala svoj davek in kljub dobri moči se je skupina začela oddaljevati. Pred dirko sem si rekel, da sem raje zadnji, kot pa da pridem spočit v cilj, zato sem si v glavi začel govoriti, da še ni konec in sem ustrajal, kolikor so dale pač noge. Patrik, ki je v moji kategoriji, se je odpeljal naprej skupino in zdaj sem moral delati, da bi se vrnil v igro. Kljub naporom se je skupina odpeljala naprej, saj je sledil kratek spust, ampak vseeno sem se še naprej boril. Cel čas so bili nekje tam od spredaj, ovinek ali dva in verjel sem, da se lahko vrne. Proti vrhu, ko se cesta malenkost poravna, pa je narekovanje kar naenkrat prevzel Tilen Potisk in nas potegnil čez vrh tega vzpona. Na prvem delu spusta sem se malce nadihal od zadaj in videl tudi, da je padel Jan. Na hitro sem ga vprašal, če je vse ok, in je potrdil. Na drugem delu spusta pa konec počivanja, zdaj je bilo potrebno pritisniti tudi na dol, da bi še ujeli prvo skupino. Par dobrih menjav smo naredili in počasi zagledali tudi skupino pred nami. Sledil je še zadnji hupser pred vzponom na Šentjošt. Tam pa, takoj po prvem ovinku, skupina vodilnih. Stisnil sem zobe ter poskusil priključiti.
Saj Šentjošt ni tako strm klanec in bi za veter je nekaj vatov prihranilo. Poskus je bil močan, ampak ni šlo. Spet sem jih moral spustiti naprej in odzadaj grist v svojem ritmu. Ko je skupina izginila iz mojega vidnega polja, je motivacija že malo padla. A sem potem zagledal, da imate težave tudi Matej ter Patrik, kar mi je vlilo nekaj upanja, saj se je vrnila možnost zmage v kategoriji. Po koncu vzpona smo se pognali za njima in na precej zahtevnem tehničnem spustu vse skozi lovili oba kolesarja. Ko pa se je cesta postavila še zadnjič v dnevu po konci, smo se Tilen Černigoj in jaz priključili Mateju ter Patriku. Ne vem, če je tukaj še kdo verjel, da bomo lovili prvo skupino, sam sem zdaj usmeril misli samo k borbi za naslov v kategoriji. In tukaj sva bila oba, Patrik in jaz. Vzpon smo odpeljali skupaj in sledil je daljši spust proti Vrhniki. Tukaj pa nisem želel ničesar prepustiti naključju. Patrik je izjemen spustaš, ampak sem izkoristil poznavanje trase ter se postavil na čelo in kar se da pritisnil v dolino. Tako ni bilo nobenega presenečenja na spustu in po ravnini smo začeli delati menjave. Zaenkrat še nobenega taktiziranja, vseeno je bil počasi jasen scenarij, da bo prišlo do šprinta. Torej segmenta, ki mi najmanj leži v kolesarstvu. Vmes je prišla prva skupina v cilj in zmagal je Anže Hočevar. Ajde, bravo, Iverčič! Bravo! Ampak brez predaje tokrat. Rekel sem si, da poskusim in kar bo bo. Vse sem naredil pravilno, vsaj zdi se mi. Postavil sem se za Patrika, bil v zavetrju, do konca. Že skočil na noge, a potem se je zgodila napaka. Stilno sva se zapletla, balanca se je zamajala in ustrašil sem se padca. Točno v tem momentu pa je skočil Patrik. Vlak in naslov se je odpeljal in v tistem trenutku sem v afektu zgubil živce ter se precej razburil. Tudi nad Tilnom. Nimaš kaj, tudi jaz sem človek in adrenalin se je pognal skozi žile, tudi strah in je, kar je. To je pomenilo končno 7. mesto absolutno ter drugo v kategoriji na državnem prvenstvu za amaterje v cestnem kolesarju. Mimogrede, čestite Patrik za naslov. Takoj po tem dogodku sem se Tilnu večkrat opravičil in tudi zdaj, v tem trenutku, se opravičujem še enkrat. Na koncu je važno, da ni bilo padca, uvrstitev pa bi lahko izboljšal že prej, če bi imel moč za to. Kakorkoli, po dirki je sledilo nekaj pogovorov, čestitk in tako naprej. Tudi Jan je po padcu prišel v cilj in na srečo nič hujšega. Niso pa vsi imeli te sreče, saj se je na dirki zgodilo vmes tudi nekaj padcev. Slabo jo je odnesel Gal. Na tej točki naj povem, Gal, želim ti čim prejšnje okrevanje. Drži se. Preoblekel sem se in šel nazaj na prizorišče, kjer smo bili zbrani tudi vsi iz ekipe BTS Company. Dosegli smo tudi dober ekipni uspeh, kar 3 med prvih 7 in naš predsednik Jani je osvojil naslov v svoji starosti kategoriji. Zdaj pa je končno sledila podelitev za mojo kategorijo. V kategoriji Master B 3. mesto in bronasta medalja Klemen Jančar.
In pa drugo mesto in srebrna medalja 1,59,42,7 Robert Korošec. Bravo, ljubari! In pa prvo mesto, zlata medalja in državni prvak 1,59,41,4 Patrik Mikat. Mesto in bronasta medalja Klemen Jančan, drugo mesto in srebrna Robert Korošec in državni prvak Patrik Mikat. Tako, še nekaj skupnih slik in tudi čestitke Anžetu, ki je zmagal dirko. Bravo, to je to, gremo naprej. Prvi cilj sezone smo skoraj ujeli, ampak motivacije ne zmanjka, še je prostor za napredek. Se gledamo!